Lepo zdrav, spoštovane gledalke, cenjeni gledalci slovenjebistriške televizije v predzadnjem mesecu leta, ki so ga ob predvolilni mrzlici zaznamovale ponekod po Sloveniji tudi katastrofalne vremenske ujme in drugi dogodki. Sicer pa se nenavadno toplo vreme poslavlja. Nizke temperature pa naznanjajo morda skorajšnji prihod zime. Še predtem pa je pred nami volilna nedelja, ko bomo izbirali župane, občinske svetnike, člane svetov krajevnih in ponekod tudi četrtnih skupnosti. V lokalni informativni oddaji iz studia Bistrica pa tokrat o raznolikih dogodkih iz slovenjebistriške občine, ki bodo gotovo pritegnili vašo pozornost. Zato prijazno vabljeni k ogledu. V Slovenski Bistrici odprli čebelarski center. Ob dnevu spomina na mrtve spominske slovesnosti v Slovenski Bistrici, Visolah in avstrijskem Gradcu. V Laporju obeležujejo 190 let prvih začetkov šolstva. Slovenjebistriška vojašnica dobila novega poveljnika. Tudi v Slovenski Bistrici praznovali god svetega Martina. Medobčinska zveza upokojencev na ogled postavila fotografije in slike z naslovom Utrinki z naših poti. V volilnem bloku o predvolilnih soočenjih in tiskovnih konferencah. V Visolah pri Slovenski Bistrici neznani storilec iz stanovanjske hiše ukradel za 3000 evrov zlatnine. V športu o akademiji ob 60-letnici nogometnega kluba Keti Emi Slovenska Bistrica in 30-letnici boksarskega kluba Slovenska Bistrica. V rubriki Lokalne novice med ostalimi dogodki tudi o novem čebelarskem centru v Slovenski Bistrici. Krajevna organizacija borcev za vrednote NOB Zgornja Bistrica je v petek 26. oktobra pri spomeniku NOB v Visolah pripravila spominsko slovesnost ob 1. novembru, dnevu spomina na mrtve. Pri spomeniku NOB so položili cvetje, prižgali svečke in se spomnili vseh, ki so dali življenja v narodno-osvobodilni in osamosvojitveni vojni za Slovenijo. Slavnostni govornik je bil Ernest Tramšek. Na slovesnosti, ki jo je režirala Jožica Repnik, so sodelovali mladi iz naselja Visole. V nedeljo dne 28. oktobra je Čebelarsko društvo Slovenska Bistrica tudi uradno predalo namenu novozgrajeni čebelarski center na Zgornji Bistrici. Novozgrajena stavba ima skupaj približno 300 kvadratnih metrov površine in sodi v sklop izobraževalno-vzrejno-promocijskega centra čebelarstva Kranjske Sivke v Slovenski Bistrici. Več o pomembni pridobitvi je povedal Maksimilijan Prah, predsednik Čebelarskega društva Slovenska Bistrica. Mi čebelari smo leta 2012 začeli izvajati izgradnjo čebelarske učne poti medovitih rastlin. Seveda predtem smo tukaj morali pridobiti zemljišča in ta prostor ograditi. Ko sem rekel, 2012 smo začeli s projektom čebelarska učna pot medovitih rastlin, kjer smo prek Lasa na ministrstvu potem tudi prijeli nekaj sredstev, sicer malo, ampak nekaj je bilo, in smo zgradili to čebelarsko učno pot, na kateri je 1200 rastlin, se pravi 120 različnih. Pot je poučna, kajti so panoji, 17 panojev, kateri predstavljajo življenje čebelic. Potem smo registrirali vzrejno postajo pri Ministrstvu gozdarstva in prehrano Republike Slovenije in ta vzrejna postaja je tudi pod nacionalnim inštitutom, kateri vršijo nadzor, tako da so vse matice, ki so tukaj, bi rekel, zrejene, te potem tudi imajo nekako kontrolo. Seveda, naš objekt, takšen ko je, bi bil brez pomena, če ne bi v ta objekt vdihnili dušo in smo rekli, da moramo nekaj tu napraviti, da bomo poučevali še širšo mladino, ne samo čebelare in čebelarke. In smo šli v projekt
podpis tripartitnega sporazuma med čebelarskim društvom, na drugi strani vzgojno-izobraževalnimi ustanovami, kot je v prvi fazi sedaj osnovna šola pohorskega odreda, potem druga osnovna šola Slovenska Bistrica in vrtcem Otonom Župančičem Slovenska Bistrica. Seveda nadalje računamo, da bomo podpisali ta sporazum z vsemi osnovnimi šolami in vrtci v občini in izven občine. Poveva še to, kako bo center obratoval, verjetno so možni tudi obiski ob predhodni najavi. Ja, center bo obratoval tako, kot obratuje sedaj, se pravi od 1. aprila pa do zadnjega oktobra je center odprt vsako nedeljo od 15. do 20. ure. Z predhodnim najavom pa se center odpre, kdaj pač je najavljena skupina, teda to ni nobene zadržkov. Mi, čebelari, se zmeraj potrudimo, da skupina, ki pride, jim nudimo ogled, degustacijo medu in seveda nekšno majhno predavanje. Skupna vrednost naložbe v čebelarski center je okoli 200 000 evrov. Člani društva so veliko dela opravili prostovoljno, večino denarja pa je prispevala občina Slovenska Bistrica. Tem objektom se na nek način zaokrožuje zdaj ta čebelarski center, ki res pravzaprav nudi vse, kar je potrebno na področju čebelarstva pač nuditi, ker če gledamo tudi slovenjebistriško čebelarstvo, pa tudi sicer je tisto osnovno dejavnost, ki pomeni pač neko ekonomsko dejavnost, je v bistvu se bistveno razširila, gre torej tukaj za en razvojni del, ki je povezan z to zrejno postajo, gre tudi za neko promocijski del, za to potjo medovitih rastlin in gre predvsem za ta izobraževalni del, ki ga bo pa res še dodatno omogočil ta center, pa ne samo izobraževanje za torej najmlajše in seveda izobraževanje o pomenu čebelarstva, ampak gre pravzaprav na nek način za osveščanje, lahko rečemo, vseh generacij, posebej še v današnjem času, ker smo pred številnimi izzivi na področju recimo ekologije in torej tudi s tem delom se na nek način občina Slovenska Bistrica postavlja na eno tako ekološko trajnostno pot. Znano je, da so čebele relativno enakomerno poseljene po Sloveniji, ampak večina tistih glavnih čebelnjakov je pa vendarle v Ljubljani. Ja, zdaj ste pa vi to prenesli seveda zelo simpatično, kar sicer ni simpatično iz razvojnega vidika. Torej govorimo seveda o regionalnem razvoju skladnem. Ja, bi bilo prav, da bi seveda se torej ta porazdelitev čebel prenesla tudi na ta nivo, da bi ljudje v Ljubljani razumeli. No, zato sem tudi vesel, da se današnjega odprtja v bistvu udeležila tudi gospa ministrica za kmetijstvo, ki pravzaprav prihaja iz naših koncev, iz Ptujskega. Jaz verjamem, da ona to razume, ona se tudi v preteklosti veliko ukvarjala z regionalnim razvojem in jaz sem večni optimist, se vseeno nadejam, da bo ta premik iz nekega načina, centralizacijskega načina razmišljanja v Sloveniji se preselil, prelevil v ta decentralizirani način razmišljanja, ki bo težil k skladnejšemu regionalnemu razvoju, tudi zaradi tega, ker močan center je lahko močan samo takrat, ko ima dobro podlago, dobro podlago za Slovenijo, pa pomeni pravzaprav cela Slovenija. In Slovenija bo uspešna takrat, ko bo primerljivo uspešna po vseh koncih. Imamo dobre danosti še vedno, iz več vidikov, tudi iz tega recimo naravovarstvenega, okolje pri nas je še relativno dobro ohranjeno. Težava so lahko trendi, ki so v tem trenutku prisotni, ampak če bomo znali takoj premakniti te trende, potem bodo stvari lahko stekle v pozitivni smeri. Recimo drugi tak primer je, da je Slovenija še vedno tudi relativno dobro poseljena, ne samo v posameznih centrih, čeprav tudi tu so trendi skrb vzbujajoči in tudi to je eno takih področij, ki bi bilo potrebno premakniti. Tako da, kot sem že omenil, kot večni optimist, si pač obetam od trenutne vladajoče garniture, da bo, upajmo, znala narediti premik, torej tudi v tem smislu, v pozitivni smeri regionalnega razvoja in da si bo vzela za zgled porazdelitev čebel po Sloveniji. Trak so slovesno prerezali Ivan Žagar, Maksimilijan Prah,
Boštjan Noč, predsednik Čebelarske zveze Slovenije, ter ministrica za kmetijstvo, gozdarstvo in prehrano, doktorica Aleksandra Pivec. Še prav posebej sem vesela tako pomembnih dogodkov, kot je današnji, in nekako počaščena, da sem lahko svojo prisotnostjo vsaj mičken košček v mozaik tega, kar se je v preteklosti dogajalo tukaj na izobraževalno-vzrejnem centru, tudi sama dodam. Zelo sem vesela, da je dejansko prišlo do izgradnje tega centra na pobudo Čebelarskega društva, da so večino dela čebelarji in pa njihovi privrženci opravili sami, in prav posebno gre pohvaliti tudi zgledno sodelovanje med lokalno skupnostjo, torej prav posebna pohvala tudi županu, mestnemu svetu oziroma občinskemu svetu in pa vsem, ki so pri tej odločitvi, da se sodeluje z Čebelarskim društvom, tudi prispevali. Državni zbor Republike Slovenije je leta 2014 sprejel resolucijo o zaščiti kranjske čebele. To bi najbrž lahko bilo ena od izhodišč v okviru skupne kmetijske politike, vezano seveda na ohranjanje avtohtonih pasem tudi na drugih področjih. Prav gotovo, tudi sama se tega zavedam oziroma so mi ta dejstva dobro poznana. Jaz sem prav gotovo naklonjena temu, da na področju čebelarstva od že narejenega dela, do katerega res so priznanje in moj poklon, tudi nadaljujemo. Kar nekaj aktivnosti je že začrtanih, tudi opravili smo že začetne sestanke s Čebelarsko zvezo Slovenije, nanizali kar nekaj naslednjih idej in pa tudi prvih korakov, s katerimi se bomo teh idej lotevali. Gotovo je potrebno že sedaj razmišljati tudi o tem, kako krepiti to izobraževalno dejavnost, tudi v okviru Čebelarske akademije, ohranjati resolucijo in seveda skrbeti tudi za to, da bomo na evropskem nivoju našli oziroma primerno zaščitili vse, kar smo na lokalnem že in tudi že podali pobude za zaščito na evropskem nivoju. Zaupajte nam še to, kako pogosto so med in medeni izdelki na vaši domači mizi? Jaz bom zdaj zelo iskrena, pa ne zato, ker sem danes na otvoritvi Čebelarskega centra, bom rekla, da je zelo pogosto. Jaz sem izjemen ljubitelj tradicionalnega slovenskega zajtrka in zelo pogosto zajtrkujem domače maslo in pa med. Tako da jaz res gledam primer tega, da promoviram Slovenijo in slovensko čebelarstvo. Kljub nekoliko bolj kislemu vremenu se je na območju centra zbrala množica obiskovalcev. V kulturnem delu programa so sodelovali otroci vrtca Otona Župančiča Slovenska Bistrica iz enote Ciciban ter moški pevski zbor Rožmarin. Večer pa sladko vince pit. Se je storil svico, pa šli kosi, večer pa sladko vince pit. Rožice lepo cvetijo, fantje jih pa pokosijo. Če jih lepa je in zlatno diši, na travci suha obleži. Če jih lepa je in zlatno diši, na travci suha obleži. Po odprtju so si udeleženci ogledali še kratek film o delovanju Čebelarskega društva Slovenska Bistrica. Čebelarstvo ima v naših krajih bogato tradicijo, ki jo člani Čebelarskega društva Slovenska Bistrica skrbno negujejo in nadgrajujejo. Pomen gojenja in vzreje čebel je neprecenljiv, saj je vsem dobro znana resnica,
da bo takrat, ko čebele ne bodo zmogle več opravljati svojega poslanstva, tudi življenje vseh ostalih vrst na tistem področju ogroženo. Čebelarji se tega še kako dobro zavedajo, zato skrbno bdijo nad nepravilnimi in škodljivimi posegi v naravo in nanje vseskozi tudi opozarjajo. Slovenci smo seveda upravičeno ponosni na našega znanega čebelarja in prvega učitelja čebelarstva na cesarskem Dunaju, Antona Janšo, ki je znanje slovenskega podeželskega malega kmeta čebelarja predstavil širnemu svetu in prispeval k temu, da je naše območje zaslovelo svojo avtohtono čebelo, krajinsko sivko. Danes so čebele še vedno poseljene po celotnem območju Slovenije. Z opraševanjem samoniklih in gojenih rastlin daleč največ prispevajo k biotski raznovrstnosti v naši državi. Čebelarstvo je kot kmetijska panoga v Sloveniji zelo pomembna. Čebela nas pravzaprav spremlja skozi vse življenje. Je simbol pridnosti, varčnosti ter skrbnosti. Predstavlja vzor učinkovitosti, gospodarnosti in socialne urejenosti. Čebelarsko društvo Slovenska Bistrica se lahko ponaša z dolgoletno tradicijo, saj je skupina naprednih čebelarjev že davnega leta 1924 na ustanovnem zboru na Črešnjevcu postavila temelje za njegovo delovanje. Danes se uvršča društvo med največja čebelarska društva v Sloveniji. Zagotovo pa je najštevilčnejše v Čebelarski zvezi društev Maribor, saj šteje okoli 100 članov, med njimi tudi nekaj uspešnih čebelark. Slednje sodelujejo tudi v sekciji za uporabo medu v kulinariki. Tudi strokovna sestava društva je nadvse spodbudna. Imajo namreč tudi 6 čebelarskih mojstrov. Več kot 40 čebelark in čebelarjev je opravilo nacionalno poklicno kvalifikacijo. Tečaj za apiterapijo sta opravila 2 čebelarja in pred kratkim 2 mladi čebelarki. Nekaj čebelarjev pa je čebelarskih preglednikov. V društvu vzorno skrbijo tudi za svoj podmladek, saj se zavedajo, da je društvo brez mladine kot drevo brez korenine. V društvu delujejo tudi 3 krožki, katerih člani so Slovenijo v letih 2011, 2012 in 2013 uspešno zastopali na mednarodnih tekmovanjih mladih čebelarjev. Z društvom aktivno sodeluje tudi likovna sekcija, ki ustvarja likovne izdelke s čebelarskimi motivi. Pomembno prelomnico v delovanju Čebelarskega društva Slovenska Bistrica predstavlja leto 2012, ko so pridobili gradbeno dovoljenje za izgradnjo lastnih prostorov oziroma čebelarskega centra na Zgornji Bistrici nad vodohramom Črnec. V letu 2015 so porušili temelje starega objekta in odstranili 3 zabojnike ter pričeli z izgradnjo centra. Novo zgrajeni objekt ima skupaj približno 300 kvadratnih metrov površine in sodi v sklop izobraževalno-vzrejno-promocijskega centra čebelarstva Krajinske sivke v Slovenski Bistrici. V pritličju je večja dvorana s 60 sedeži in za vso potrebno opremo za video in audio promocijo ter predstavitve. Tu je tudi priročna čajna kuhinja, trgovina s čebeljimi proizvodi in z različnimi spominki, predvsem z področja čebelarstva in WC z zunanjim dostopom. V zgornji etaži so manjša sejna soba, knjižnica in muzejski prostor. Skupna vrednost naložbe v čebelarski center se ocenjuje na okoli 200 000 evrov. Približno polovico te vrednosti predstavlja prostovoljno delo članov društva in pa material, ki so ga prispevali. Preostali del pa so finančna sredstva, ki so jih zagotovili sponzorji in pokrovitelji. Levji delež je prispevala lokalna skupnost, za kar so bistriški čebelarji še posebno hvaležni občini Slovenska Bistrica in županu dr. Ivanu Žagarju. V sklopu izobraževalno-vzrejno-promocijskega centra čebelarstva Krajinske sivke v Slovenski Bistrici deluje tudi vzrejna postaja z več kot 20 panji oziroma s čebeljimi družinami in s panjiči prašilčki, ki so nameščeni v gozdu. Posamezno čebeljo družino sestavljajo matica kraljica, čebele delavke in troti.
Vzrejna postaja v okviru čebelarskega društva deluje od leta 2009 in je bila uradno registrirana tako leta 2011 kot tudi leta 2012, kakor tudi v vseh letih od leta 2015 dalje, in sicer pri Ministrstvu za kmetijstvo Republike Slovenije. Nadzor nad delovanjem vzrejne postaje pa upravlja Nacionalni veterinarski institut Republike Slovenije. Ob čebelarskem centru in vzrejni postaji so bistriški čebelarji ponosni tudi na čebelarsko pot medovitih rastlin, ki so jo uredili na širšem območju centra. Čebelarsko učno pot medovitih rastlin sestavlja več kot 1200 medovitih rastlin, 120 različnih, 19 poučnih panojev z informacijami z področja čebelarstva, eden največjih skalnikov v Sloveniji ter greda z motivom čebele. Urejena pot je dolga 260 metrov. Ob njej so tudi klopi za vmesne postanke in občudovanje neokrnjene narave. Še posebej veseli pa so bistriški čebelarji pisma o nameri, ki so ga podpisali z bistriškimi zavodi za predšolsko in šolsko vzgojo. Učni čebelarski center bo tako ob obojestranskem sodelovanju izpolnil nadvse prijetno in koristno poslanstvo, in sicer informiranje ter osveščanje o izjemnem pomenu čebel ter čebelarjenju in čebelarstvu nasploh. Torej, prijazno vabljeni v čebelarski center na Zgornjo Bistrico. Bistriški čebelarji vam zagotavljajo, da boste od njih odšli z nadvse prijetnimi občutki, saj je pri njih dobrodošel vsak, ki nosi sproščenega duha in dobro voljo. Naj medi! Čebelarji bistriški, srčno vsi želimo, da na Zgornji Bistrici sinovit dom zgradimo, da na Zgornji Bistrici sinovit dom zgradimo. Sonce šlo je za goro, mrak je padal na zemljo, pesem črička sliši se k večernem počitku, vabil se. Na prostoru pred Kostnico na pokopališču v Slovenski Bistrici je v ponedeljek 29. oktobra potekala osrednja žalna slovesnost ob dnevu spomina na mrtve v občini Slovenska Bistrica. Govornik na žalni slovesnosti je bil Boštjan Poklukar, minister za notranje zadeve. V kulturnem programu, ki ga je pripravil Zavod za kulturo Slovenska Bistrica, so nastopili pevci mladinskega pevskega zbora druge osnovne šole Slovenska Bistrica in recitatorka Jana Jeglič. V imenu Republike Slovenije je Boštjan Poklukar venca položil pri rovih A in B na Zgornji Bistrici ter ob Kostnici na pokopališču v Slovenski Bistrici. Isti dan je dr. Ivan Žagar, župan občine Slovenska Bistrica, z delegacijo vence položil k spomeniku na Trgu Svobode, pri rovih A in B na Zgornji Bistrici in k Kostnici na pokopališču v Slovenski Bistrici. Ob dnevu spomina na mrtve je več kot 100 članic in članov organizacij Zveze borcev za vrednote narodno-osvobodilnega boja iz Oplotnice, Poljčan, Makol, Slovenske Bistrice in Ruš ter svojci družine Šarh obiskalo centralno graško pokopališče in se poklonilo žrtvam nacističnega nasilja med leti 1938 in 1945. V delegaciji, ki je ob spomenik položila cvetje, so bili Stanislav Mlakar,
podžupan občine Slovenska Bistrica, Borut Kruder, podpredsednik območne organizacije Zveze borcev za vrednote narodno-osvobodilnega boja in Karli Mali, predsednik Združenja slovenskih častnikov Slovenska Bistrica. V skupinski grobnici je kremiranih in pokopanih 2516 talcev, borcev proti nacifašizmu ter dezerterjev iz nemške vojske. Med žrtvami je 1213 Slovenk in Slovencev, ki so bili mučeni in nato usmrčeni. Na graškem pokopališču je v skupni grobnici pokopanih tudi 65 borcev 1. pohorskega bataljona, ki so padli v poslednjem boju 8. januarja pri 3 žebljih na Osankarici. Za komemoracijo so kulturni program pripravili mladi iz Visol, kulturna skupina iz Ruš ter harmonikar Karli Vidmar. S priložnostnimi besedami je zbrane nagovorila magistra Bojana Muršič, poslanka Državnega zbora Republike Slovenije. Med udeleženci na komemoraciji je bil tudi Ivan Potočnik iz Oplotnice, nekdanji delavec v kamnolomu, ki je sodeloval pri izdelavi in postavitvi veličastnega spomenika na pokopališču. V Laporju letos praznujejo 190-letnico organiziranega šolstva in 50-letnico poimenovanja šole po profesorju Gustavu Šilihu. Ob jubileju so letos na osnovni šoli Gustava Šiliha Laporje pripravili različne dejavnosti. V sredo 7. novembra so predstavili tudi novo knjigo z naslovom Laporski hram učenosti – Vrata v svet. V knjigi predstavljajo zgodovino šolstva v Laporju, kraj z njegovo naravno in kulturno dediščino ter najrazličnejše dejavnosti v preteklosti in danes. Osvetlili so delo profesorja Gustava Šiliha o 50-letnici poimenovanja šole po njem. Predstavili so tudi področne, državne in mednarodne dosežke naših učencev na najrazličnejših področjih, ki kažejo na kvalitetno delo učiteljev in sodelovanje učiteljev na različnih strokovnih področjih in nivojih v državnih strokovnih institucijah ter objave strokovnih prispevkov. Še posebej pa so, ko je na predstavitvi zbornika povedala Margareta Vogler, ravnateljica osnovne šole Gustava Šiliha Laporje, ponosni na prejeto priznanje Blaža Kumerdeja, najvišje možno državno priznanje za delo na področju šolstva. V petek, dne 9. novembra, je v vojašnici Vincenca Repnika v Slovenski Bistrici potekala primopredaja dolžnosti poveljnika 670. logističnega polka. Dosedanji poveljnik vojašnice, polkovnik Friderik Škamlec, ki je bil na tej dolžnosti od leta 2013, se bo namreč s 1.1.2019 upokojil. Na dolžnost poveljnika vojašnice Vincenca Repnika je generalštab Slovenske vojske imenoval podpolkovnika Francija Mogoliča, dosedanjega načelnika štaba logistične brigade, s sedežem v Kranju. Novemu poveljniku vojašnice je prapor predal poveljnik logistične brigade, polkovnik Vincenc Arko. V kulturnem delu programa je sodelovala glasbena skupina dijakov srednje šole Slovenska Bistrica. V okviru primopredajne slovesnosti je priložnostno darilo bistriški zbornik polkovniku Frideriku Škamlecu izročil tudi župan, dr. Ivan Žagar. V imenu satiričnega gledališča Uščip teater Slovenska Bistrica sta dosedanjemu poveljniku šaljivo karikaturo izročila Drago Čoš in Dejan Kalan. Po uradnem zaključku primopredaje so se vsi vabljeni zadržali na zakuski in klepetu v menzi vojašnice. Na Trgu Svobode v Slovenski Bistrici je v nedeljo, 11. novembra, potekalo tradicionalno martinovanje. Nastopili so pajdaši, ansambel Gas, ljudski pevci s Pokoš in folklorna skupina Kut Alojza Avžnerja. Poskrbljeno je bilo tudi za krst mošta, mlado vino in kulinarične dobrote. Prireditve, ki sta jo pripravila Občina Slovenska Bistrica in Rit Slovenska Bistrica v sodelovanju z Društvom vinogradnikov Ritoznojčan in Konzorcijem Ritoznojčan, se je udeležilo veliko ljudi.
V torek 13. novembra je bila v prostorih Bistriškega gradu odprta razstava fotografij in likovnih del pod nazivom Utrinki z naših poti. Razstavo so skupaj pripravili Zgornjepodravska pokrajinska zveza društev upokojencev, Medobčinska zveza društev upokojencev in Slovenije Bistriško društvo. V uvodnem delu prireditve so spregovorili predsednik Medobčinske zveze društev upokojencev Stane Skubic, predsednik Zgornjepodravske pokrajinske zveze društev upokojencev Edi Sever in župan občine Slovenska Bistrica dr. Ivan Žagar. V kulturnem programu se je predstavil mladinski pevski zbor osnovne šole pohorskega odreda Slovenska Bistrica. Tehnično so razstavo pripravili Boris Jurak, Silvo Huso, Nina Pufič, Stanka Rajs in Vida Lipoglav. Po ogledu razstavljenih fotografij in likovnih del so se obiskovalci zadržali še na klepetu ob zakuski, za katero so poskrbeli članice in člani društev upokojencev Črešnjevec, Laporje in Slovenska Bistrica. V sredo 14. novembra so na Keblju pripravili manjšo otvoritveno slovesnost ob zaključeni energetski prenovi podružnične osnovne šole. Vrednost opravljenih del je znašala približno 220 000 evrov in sodi v okvir izvajanja pogodbe o javno-zasebnem partnerstvu z družbo Petrol. Slovesnosti sta se udeležila tudi župan občine Slovenska Bistrica dr. Ivan Žagar in državna poslanka magistra Karmen Furman. Trak so slovesno prerezali dr. Ivan Žagar, učenka osnovne šole Kebelj, Matjaž Vrtovec, ravnatelj osnovne šole pohorskega bataljona Oplotnica in predsednik krajevne skupnosti Kebelj Jožef Turner. V kulturnem programu so sodelovali učenci podružnične osnovne šole Kebelj. Nikdar
Lokalne volitve 2018. Z resnim in odgovornim delom je občini Slovenska Bistrica pod vodstvom župana dr. Ivana Žagarja v preteklem 4-letnem mandatu uspelo izpeljati številne nove investicije. Dokončana je bila prva faza zahodne obvoznice, v teku so aktivnosti za izvedbo druge faze. Končani so kohezijski projekti, Center za ravnanje z odpadki Cero Pragersko, izvedba prve faze kanalizacijskega sistema na Spodnji Polskavi, Pragerskem, Gaju, Leskovcu, Starem Logu in delno Zgornji Polskavi s čistilno napravo. Obnova in dograditev vodovodnega sistema v Slovenski Bistrici z 32 km vodov in 5000 kubičnimi metri vodohranov. Na področju cestne infrastrukture je v teku izvajanje ureditve železniške postaje Slovenska Bistrica z avtobusnimi postajališči. Obnovljenih oziroma izgrajenih je bilo 25 km cestišč in pločnikov v mestu in krajevnih skupnostih. Sprejeta je bila celostna prometna strategija občine Slovenska Bistrica. Z izgradnjo vrtcev na Zgornji Polskavi, Zgornji Ložnici, na Črešnjevcu in v Orski ulici ter z adaptacijo objekta Marinškov dom, kot tudi s sanacijo in energetsko prenovo osnovnih šol v občini, je bilo poskrbljeno za infrastrukturo na področju predšolske in šolske vzgoje. Z zagotovitvijo podpornega okolja se je vzpostavilo delovanje stičišča podjetniških iniciativ v nekdanji stavbi Kruzeja, ki je ponudilo nove možnosti za zaposlovanje tudi za mlade. Prav tako bo k boljši zaposlitvi mladih pripomogla tudi pridobitev novega izobraževalnega programa Metalurški tehnik, ki ga izvaja Srednja šola Slovenska Bistrica. S pridobljenimi evropskimi sredstvi za projekte Enjoy Heritage, Živa Coprnija in Inspiracija ter zaščito vina Rito Znojčan PTP so nadgradili turistično ponudbo v občini. Z nadgraditvijo ponudbe spletne tržnice Jem domače in vzpostavitvijo grajske tržnice ter z izgradnjo čebelarskega centra v Slovenski Bistrici v občini vzpodbujajo samooskrbo s hrano in ekološko kmetovanje. Izpeljani so bili še številni manjši projekti v sodelovanju s krajevnimi skupnostmi, gasilskimi, turističnimi, kulturnimi, športnimi in humanitarnimi društvi ter javnimi zavodi. Drage občanke in občani, tudi v prihodnjih letih bodo pod okriljem občine Slovenska Bistrica potekali številni projekti. Še posebej bi rad izpostavil glavne, ki jih bomo izvedli v obdobju naslednjih 4 let, če mi boste zaupali nov mandat vodenja občine. Eden od teh je dokončanje druge faze zahodne obvoznice in nadaljnji razvoj obrtno-industrijske cone Bistrica. Prav tako bomo še naprej intenzivno urejali komunalno in cestno infrastrukturo, v okviru katere bomo nadaljevali z izgradnjo kanalizacijskega sistema na Zgornji Polskavi, v mestu Slovenska Bistrica in ostalih krajevnih skupnostih. Sanirali bomo športno dvorano in zgradili nove objekte za športno plezanje in skoš, prenovili bazenski kompleks in nadgradili njegovo ponudbo z novimi vsebinami. Za potrebe izvajanja preventivnih programov ter zagotovitve dodatnih prostorov za potrebe satelitskega urgentnega centra bomo nadgradili zdravstveni dom v Slovenski Bistrici. Oblikovali bomo nove programe in ustrezno namestitveno infrastrukturo za starejše, poskrbeli pa bomo tudi za dopolnitev programov za mlade. Nadgradili bomo turistično ponudbo občine, tudi z izgradnjo mreže kolesarskih stez, še naprej bomo spodbujali samooskrbo s hrano, ekološko kmetovanje, hkrati pa skrbeli tudi za oživljanje mestnega jedra in vaških središč. Drage občanke in občani, gremo naprej. Za župana občine Slovenska Bistrica, dr. Ivana Žagarja, obkrožite številko 2. Lokalne volitve 2018. Javni zavod za informiranje Slovenska Bistrica je v sodelovanju z Radiem Maribor in tednikom Panorama v četrtek 8. novembra v Viteški dvorani Bistriškega gradu pripravil javno soočenje županskih kandidatov za lokalne volitve v občini Slovenska Bistrica, magistra Igorja Erkerja in dr. Ivana Žagarja.
Javni zavod za informiranje Slovenska Bistrica je predtem organiziral tudi soočenje predstavnikov strank in list za volitve v občinski svet občine Slovenska Bistrica. Po vabilu na razpravo in predstavitev v studio Bistrica se je v ponedeljek 5. novembra odzvalo 6 kandidatov. Območna organizacija SD Slovenska Bistrica je v ponedeljek 12. novembra pripravila novinarsko konferenco, na kateri sta sodelovala tudi magister Dejan Židan, predsednik Državnega zbora in predsednik SD, ter magistra Bojana Muršič, poslanka SD v Državnem zboru. Na novinarski konferenci so predstavili liste kandidatov socialnih demokratov za občinske svete, občin Makole, Poljčane, Oplotnica in Slovenska Bistrica. Kot so pojasnili, socialni demokrati v občini Poljčane podpirajo za župana Stanislava Kovačiča, v občini Oplotnica pa Matjaža Orterja. V nadaljevanju so odprli tudi poslansko pisarno. Bojana Muršič bo občanom in občankam za različna vprašanja in pobude na voljo vsak prvi ponedeljek v mesecu od 10. do 12. ure. V ponedeljek 12. novembra so prostori stavbe Ibis na Trgu Svobode v Slovenski Bistrici odprli poslansko pisarno magistre Karmen Furman, poslanke SDS v Državnem zboru. Pisarna je, kot je povedala Karmen Furman, za mnenja in pobude namenjena vsem občanom, odprta pa bo vsak prvi ponedeljek v mesecu od 13. do 15. ure. Odprtja so se med drugim udeležili dr. Ivan Žagar, župan občine Slovenska Bistrica, magister Emil Trontelj, načelnik upravne enote Slovenska Bistrica in magister Boris Novak, generalni direktor Pošte Slovenije, pisarno pa je blagoslovil Jani Druževec, slovenjebistriški župnik. Lokalne volitve 2018. Z resnim in odgovornim delom je občini Slovenska Bistrica pod vodstvom župana dr. Ivana Žagarja v preteklem 4-letnem mandatu uspelo izpeljati številne nove investicije. Dokončana je bila prva faza zahodne obvoznice, v teku so aktivnosti za izvedbo druge faze. Končani so kohezijski projekti, center za ravnanje z odpadki Cero Pragersko, izvedba prve faze kanalizacijskega sistema na Spodnji Polskavi, Pragerskem, Gaju, Leskovcu, Starem Logu in delno Zgornji Polskavi s čistilno napravo. Obnova in dograditev vodovodnega sistema v Slovenski Bistrici z 32 km vodov in 5000 kubičnimi metri vodohranov. Na področju cestne infrastrukture je v teku izvajanje ureditve železniške postaje Slovenska Bistrica z avtobusnimi postajališči. Obnovljenih oziroma izgrajenih je bilo 25 km cestišč in pločnikov v mestu in krajevnih skupnostih. Sprejeta je bila celostna prometna strategija občine Slovenska Bistrica. Z izgradnjo vrtcev na Zgornji Polskavi, Zgornji Ložnici, na Črešnjevcu in v Ozki ulici ter z adaptacijo objekta Marinškov dom, kot tudi s sanacijo in energetsko prenovo osnovnih šol v občini, je bilo poskrbljeno za infrastrukturo na področju predšolske in šolske vzgoje. Z zagotovitvijo podpornega okolja se je vzpostavilo delovanje stičišča podjetniških iniciativ v nekdanji stavbi Kruzeja, ki je ponudilo nove možnosti za zaposlovanje tudi za mlade. Prav tako bo k boljši zaposlitvi mladih pripomogla tudi pridobitev novega izobraževalnega programa Metalurški tehnik, ki ga izvaja Srednja šola Slovenska Bistrica. S pridobljenimi evropskimi sredstvi za projekte Enjoy Heritage, Živa Coprnija in Inspiracija ter zaščito vina Rito Znojčan PTP so nadgradili turistično ponudbo v občini. Z nadgraditvijo ponudbe spletne tržnice Jem domače in vzpostavitvijo grajske tržnice ter z izgradnjo čebelarskega centra v Slovenski Bistrici v občini vzpodbujajo samooskrbo s hrano in ekološko kmetovanje. Izpeljani so bili še številni manjši projekti v sodelovanju s krajevnimi skupnostmi, gasilskimi, turističnimi, kulturnimi, športnimi in humanitarnimi društvi ter javnimi zavodi. Drage občanke in občani, tudi v prihodnjih letih bodo pod okriljem občine Slovenska Bistrica potekale številni projekti. Še posebej bi rad izpostavil glavne,
ki jih bomo izvedli v obdobju naslednjih 4 let, če mi boste zaupali nov mandat vodenja občine. Eden od teh je dokončanje druge faze zahodne obvoznice in nadaljnji razvoj obrtno-industrijske cone Bistrica. Prav tako bomo še naprej intenzivno urejali komunalno in cestno infrastrukturo, v okviru katere bomo nadaljevali z izgradnjo kanalizacijskega sistema na Zgornji Poskavi, v mestu Slovenska Bistrica in ostalih krajevnih skupnostih. Sanirali bomo športno dvorano in zgradili nove objekte za športno plezanje in skoš, prenovili bazenski kompleks in nadgradili njegovo ponudbo z novimi vsebinami. Za potrebe izvajanja preventivnih programov ter zagotovitve dodatnih prostorov za potrebe satelitskega urgentnega centra bomo nadgradili zdravstveni dom v Slovenski Bistrici. Oblikovali bomo nove programe in ustrezno namestitveno infrastrukturo za starejše, poskrbeli pa bomo tudi za dopolnitev programov za mlade. Nadgradili bomo turistično ponudbo občine, tudi z izgradnjo mreže kolesarskih stez, še naprej bomo spodbujali samooskrbo s hrano, ekološko kmetovanje, hkrati pa skrbeli tudi za oživljanje mestnega jedra in vaških središč. Drage občanke in občani, gremo naprej. Za župana občine Slovenska Bistrica, dr. Ivana Žagarja, obkrožite številko 2. Lokalne volitve 2018. Policisti Slovenije Bistriške policijske postaje so pretekli in ta teden zabeležili naslednje dogodke in pojave. Z področja kriminalitete je bilo zabeleženih 16 kaznivih dejanj, od tega 7 tatvin, 3 poškodovanja tuje stvari, grožnja, zatajitev in ostalo. Visole. Neznani storilec je zvečer vlomil v stanovanjsko hišo in ukradel zlatnino, vredno 3000 evrov. Slovenska Bistrica. Neznani tatič je v eni od trgovin ukradel 5 pretočnih črpalk, vrednih nekaj manj kot 900 evrov. V enem od lokalov pa je prav tako neznani storilec z mize vzel denarnico. Lastnica je oškodovana za 250 evrov. Pragersko. V času odsotnosti je neznani tatič vlomil v blagajno in lastnika oškodoval za 280 evrov. Zgornja Poskava. Na bencinskem servisu je voznik natočil gorivo in odpeljal, ne da bi plačal. Škoda je za 20 evrov. Z področja prometne varnosti so policisti obravnavali 14 prometnih nesreč, podali 4 obdolžilne predloge, izdali 29 plačilnih nalogov in začasno odvzeli 4 vozniška dovoljenja. Zaradi kršenja javnega reda in miru so posredovali 8-krat in obravnavali tudi kršitev zakona o zaščiti živali. V športnem bloku bo tekla beseda o 2 jubilejih, 60-letnici slovenjebistriškega nogometa in 30-letnici boksa. Nogometni klub KTMI Bistrica letos praznuje 60. obletnico delovanja. Častitljivo obletnico so obeležili v četrtek, 25. oktobra, slavnostno akademijo v športni dvorani Bistrica. Vito Martinčič, predsednik NK KTMI Bistrica, je na prireditvi poudaril, da so ponosni na zgodovino svojega kluba. Kolegi, kateri so malo preučevali nogometno zgodovino, so ugotovili, da je začetki nogometa sega že leto 41, potem se nekako okoli leta 55 skupina ljudi začela bolj aktivno ukvarjati z nogometom. Bil je štadion ob stari avtobusni postaji iz Leša in prvi uradni zapisnik nogometne tekme nogometnega kluba Metalurg, s katerega je potem nastala nogometni klub Bistrica, sega v leto 1958. Danes ste seveda sodobno organiziran klub, tudi zelo množičen, dobro sodelujete z lokalnimi klubi, predvsem z nogometnim klubom Maribor, veliko pozornosti pa namenjate tudi delo z mladimi. Delo z mladimi je bistvo vsega tega, kar je potrebno delati v športu. Iz mladega rastejo novi perspektivni športniki, bistvo mladi potrebuje športno aktivnost, da se oddaljuje od teh družbenih medijev, tako da mislim, da je najpomembnejše čim hitreje začeti s športnimi aktivnostmi pri mladih in doseči čim večjo množičnost. Sodelovanje z lokalnimi klubi nam pri tem pomaga, zato ker preko sodelovanja z lokalnimi klubi lahko prijemo dejansko v vsako osnovno šolo.
Tudi članska ekipa je na dobri poti, trenutno je celo na prvem mestu tretje slovenske nogometne lige Sever. Kakšni so torej kratkoročni in dolgoročni cilji? Pred 3 leti smo začeli malo drugačno zgodbo. V bistvu je bil ta velik cilj za nogometni klub Bistrica uvrstitev v drugo slovensko nogometno ligo. Tako da se zadnje, glede na velikost mesta Slovenska Bistrica, je bil neki realni cilj. Ekipa v tem trenutku, bi rekel, malo prehiteva. Razvoj kluba gre malo prehitro, ampak hvala Bogu, bi rekel, ne? Zaradi tega, ker prvi uspeh, najboljši uspeh in kako zdaj ne biti vesel ob teh sjajnih rezultatih članskega moštva. Verjetno pa ni lahko ob takšnem velikem pogonu zagotavljati finančnih sredstev. Ja, nogometni klub Bistrica sedaj z projektom nogometnih krožkov, nogometne šole, projektom talentov, člansko ekipo z trenerji in strokovni delavci, to je zdaj na skupaj že preko 500 ljudi in to je tudi za slovenske razmerje že precej veliko podjetje. Problemi z sredstvi so, problemi s sredstvi bodo. Tisto, kar dela celotno prav intenzivno na tem, da smo postali tako veliki, da smo postali tako prepoznavni, da sedaj lahko tudi našim potencialnim sponzorjem, donatorjem ponudimo določene usluge tudi v njihovo korist. Prireditve so se udeležili številni gostje, med njimi Bogdan Gabrovec, predsednik Olimpijskega komiteja Slovenije, Stanko Glažar, podpredsednik Nogometne zveze Slovenije, Ivan Žagar, župan občine Slovenska Bistrica, Bojan Ban, poslovni direktor NK Maribor in nogometaš Maribora Martin Milec. Na prireditvi so podelili tudi nagrade in priznanja zaslužnim članom kluba, donatorjem in sponzorjem. V kulturnem programu so nastopili pevski zbor osnovne šole Pohorskega odreda, bend srednje šole Slovenska Bistrica s pevskim zborom in šansonjerka Sonja Lovrinčič s kitaristom Markom Zaleteljem. Boksarski klub Slovenska Bistrica letos praznuje 30-letnico delovanja. Obletnico so proslavili v petek, 9. novembra, s prireditvijo v športni dvorani v Slovenski Bistrici. Klub so ustanovili leta 1988 na pobudo boksarskih zanesenjakov Stanka Skele in Bojana Poša. Treninge so najprej izvajali v osnovni šoli na Pragerskem in v Poljčanah. 10 let kasneje pa so klub preselili v Slovensko Bistrico na Partizansko ulico 35, kjer imajo prostore še danes. Največji pečat so zagotovo pustile 3 zlate generacije slovenjebistriških boksarjev. Stanko Skela je v klubu in vzgoji mladih borcev posvetil kar 29 let. Tvorcu vseh velikih uspehov je njegov naslednik Matic Samastur izročil posebno darilo. Plakete so podelili tudi bivšima predsednikoma kluba Alojzu Založniku in Bojanu Fajsu, Zavodu za šport Slovenska Bistrica, Športni zvezi Slovenska Bistrica, Boksarski zvezi Slovenije in občini Slovenska Bistrica. Slovesnosti, ki so jo popestrili z glasbo in dvoboji, so se udeležili tudi Tomaž Barada, podpredsednik Olimpijskega komiteja Slovenije, dr. Ivan Žagar, župan občine Slovenska Bistrica in Tim Gajser, motokrosistični šampion. Spoštovani, športnim blokom končujemo informativno oddajo iz studia Bistrica. Vam, spoštovane gledalke in gledalci, pa želimo lep konec tedna. Čeprav bo morda malce hladen, vsaj kar zadeva vreme. Ker so dnevi vedno krajši, bodite v cestnem prometu vidni in previdni. Pa srečno!